večer voščim prav vsem, še posebej pa članom Kulturnega društva Literatov Mežiške doline in spoštovanim in dragim gostom. Vesela sem, da vas lahko v tej kuharjevi dvorani pozdravim v svojem imenu in v imenu Koroške osrednje knjižnice. Tiste knjižnice, ki je tudi pred 15 leti gostila, da tako rečem, ta ustanovni sestanek oziroma začetek formalnega druženja v vašem društvu. Mislim, da ste si najlepše darilo v vašem rojstnem dnevu pripravili kar sami. Namreč z izidom 5. literarnega zbornika Besede med Uršjo in Pecom. Ob tem, da so v tem zborniku zbrani teksti vas članov in povabljenih gostov, da tako rečem, se mi še posebej dragocene zdijo te uvodne misli besede članov društva in pa seveda tudi likovna oprema gospe Mojce Kovač. Jaz mislim, da ste literati, mojstri besede svojim subtilnim, občutljivim, včasih mogoče celo drugačnim pogledom na sebe, o sebi, o ljudeh, o kraju in času, tisti in predvsem tisti, ki v tem norem času ste tista živa vest preteklosti, sedanjosti in tudi naše prihodnosti. Zato vam za to vaše delo, za ta vaš obstoj iskreno čestitam in ker sem prepričana, da nas nocoj čaka še en prijeten večer, predajam besedo kar vsem drugim. Hvala vam. Kot ste bili obveščeni, bomo danes predstavili literarni zbornik z naslovom Besede med Uršo in Peco. Za popestritev predstavitve zbornika imamo danes dva glasbena izvajalca. Prvo ste ravno kar slišali. Pozdravljam vse obiskovalce, ki ste prišli nas poslušati, pogledati oziroma poslušati. Kaj smo napisali v 5. zborniku, ki ga izdaje Kulturno društvo literatov Mežiške doline. Namen je proslaviti 15-letnico ustanovitve in delovanja našega društva. Izdajamo v literatu Mežiške doline. Zborniku objavljamo prispevke 17 naših članov, sodelujejo pa tudi naši stanovski kolegi in sicer dva iz literarnega društva Šentjur pri Celju, s katerim sodelujemo že od naše ustanovitve naprej. Pridružil pa se nam je še 8 članov literarnega društva Beseda iz Ravograda, 9 iz literarne skupine Utrip Zgornje Drave iz Radelj, 1 literatka, ki je članica kar 2 društv, in sicer Ris Idrija in pa Zeleni oblaki Logatec. Nadalje še 2 člana kulturnega društva nekoč Žarek, se je preimenoval, začeli smo sodelovati z Žarkom, tudi v začetku že našega delovanja, se pa ponovno je beseda z Brežic.
nekoč je bil tudi naš član, ustanovni član, en od teh dveh, ki sta prisotna tudi danes. Zbornik zaokružuje ta dva zavezka Slovenca, na kateri smo posebej ponosni, da sodelujeta v zborniku. Vsem skupaj, lep pozdrav. Torej, kar 41 literarnih ustvarjalcev in slikarka iz kulturnega društva koroških likovnikov. Torej, še posebej prijazen pozdrav vsem sodelujočim, ki se bodo nocoj nekateri izmed njih, ne vsi, tudi predstavili. Veseli nas, da v zborniku sodelujejo tudi nekateri priznani literati. Vsebina zbornika je pestra in zanimiva, draža pa okolja, odkoder prihajamo ustvarjalci. Poseben koroški pridih pa zbornik dobi zaradi svojega naslova in lepe slike na uvitku iznotraj zbornika. Večina sodelujočih smo s Koroške. V zborniku je nekaj prispevkov, ki opisuje takšno okolje v narečju, tukajšnje okolje in v narečju. Torej, dovolj zanimiva osebina, da se zbornik vzamete v roke, preberete, kaj smo napisali. Seveda boste tu slišali le delček naše ustvarjalnosti. Škoda bi bilo izpustiti priložnost, da nas poznate tudi globje, kako razmišljamo in to izražamo na vzven. Zato se privoščite zbornik, ki je sicer brezplačen, ne brani pa se tudi kakšnega prostovoljnega prispevka. Zahvaljujem se vsem sodelujočim, še enkrat avtorjem, slikarki, donatorjem, ki so javni sklad za kulturno dejavnosti Republike Slovenije, občina Ravne na Koroškem, občina Mežica in občina Črna na Koroškem, ki tudi sicer prispevajo sredstva za naš obstoj in delovanje. Ker ostalim tudi zahvala, ki so tehnično sodelovali in nastajali zbornika, strokovno in tehnično. Ne nazadnje se zahvaljujem tudi koroški zredni knjižici doktorja Franca Sušnika, ki nam omogoča to predstavitev in kjer pravkar smo. Torej, vsem skupaj še enkrat lepa hvala. Pristopili k osebini naše predstavitve, pa prisluhnemo gospodu Blažu Pavlincu, ki je tudi vodja etnoskupine Zimski kosci z Lešnjo Prevalje. Zakaj Zimski kosci, pa malo razmislite.
Zdaj bi pa pričeli z osebino našega zbornika. Sodelujoči se bomo predstavili zelo na kratko, z nekaj besedami o sebi. Imena bom jaz povedal, da bo je vedel, kdaj se na vrsti, da ne bi prišlo do zmešnjave. Potem bo je pa povedal, odkje prihajajo in kaj je bistvo njihovega literarnega ustvarjanja. Je to proza, drama, pesmi, aforizmi, haiku in še kaj. Ter z eno ali z dvema kratkima prispevkoma. Ni nujno, da je ravno iz zbornika, saj tega boste lahko prebrali sami, če boste želeli. Kjer pa smo s časom na Brno tesmo, kjer je še kar nekaj nastopajočih, prosim, da se nastopajoči držijo nekaj okvirnih 5 minut, mogoče 6, da bi v enem času, pametnem času, lahko zaključili. Se veste, če se vleče kot jara kača, potem na koncu vse skupaj nekako zbledi. Dokler, šli bomo nekako po vrstnem redu, ki je noter v zborniku, kar se društvu tiče. Dokler se najdete, nastopajoči na 5. in 6. strani, pogledajte, dokler se najdete, bo pa Blaž še eno zaigral. Prav je slik, tudi da špira desno posto, ki je napisal Niko, Niko, živijo, Niko, Niko je bilo za našo skupino napisal pesem, kjer se malo pregrava z besedem, kositi pa kositi. Seveda z našim društvom prvim. In ko smo iskali, kdo bo nastopil, nismo izbirali, ampak pač gor se je prvi, mislim, kdo se je prijavil, je tudi na programu. Gre pa po, nekako po vrstnem redu oziroma po abecednem redu. In kjer je od prijavljenih najprej Terezijo Humer, bi prosil, da se pride in tu se predstavljati. Pozdravljeni. Sem Terezijo Humer, doma sem v Žici, pišem že nekje od leta 98, sem tudi že skoraj konila začetka članica tega veteranega društva. Poleg tega pišem tudi pravljice za otroke in pesmi. Nastopila sem že veliko kje, ne bom zdaj vam ponovila kje, ampak bom kar prebrala iz moje prve knjige, ki je išla v samozaložništvo, dve pesmi. Večnosti poti. Spi, sladko dete moje ti. Naj te nihče do jutra ne poti. Sanje, drobne sanje. Vsakega dneva se znova veselje mi.
saj čas otroštva hitro stran zbeži in že se nekam najsliču zgubi. Takrat pa prva bolečina se pojaviti, ki s poljubom in objemom se roti. Ko pa prideš zrela leta, tvoj nasmeh se spet zresni in kljubem odhiti, za večje čase se zvezda z njim živi. Ponovno pride bolečina, ki iz ljubezni se rodi, to je otrok tvoj in radost v tebi prihiti. Leta pa hitro bežijo tja, kjer starost je doma, tudi ti si tu, na poti tej in že se ti vnuk smeji. Pogledaš ga sladko, zazibleš ga mirno in tiho šepneš na oko. Spi, sladko dete moje ti, poljubiš ga v slovo in glavo skloniš na ramo. Takrat pa pride tiha smrt in ponese te močno na rokah svojih pod nebo. Vnuk krasiti grob lepo, s svetlicami samo in joče se močno. Zato pa sanjaj, dete mi, naj življenje srečo ti deli, da vse to doživiš še ti. Misel. Prijatelj me je vprašal, zakaj bežim, ko vendar njegovi bližini drhtim. Zakaj objem ne želim, saj vendar le zanj govorim. Odmikam oči, ker vem, ljubiti ga ne smem, a vendar se samo s seboj borim in v mislih k njemu hitim. Hvala. Naslednje je na vrsti Slava Dragolič, ki je najbolj kriva, da smo takrat ustanovili društvo. Pozdravljeni. Ja, kar je 10 let je, kar sem do zadnjič na takem sestanku, predvsem ko me je na tretjina. Zelo sem vesela, da je tako uspešno, da smo bili takega krasnega predsednika, ki je kar precej bil aktiven in je veliko dal temu, da je zaživelo. Se, če ne bi bilo gospoda Angelija, verjetno ne bi bila jaz, pa mi je prav poiskal, presneta ženska, bojno, dojno, dojno, zrihtoj, no, pa se vežiš, kako je pred nas. Sloven Gradcu nič več ni, čeprav sem hodila tja v Sloven Gradcu bih 10 let, ampak potem je bilo vse skep, se je skeglalo tam nekaj in smo mogli te Mežici, v Mežiški dolini nekaj narediti. In sem prav vesela, da tako uspešno deluje to društvo. Še vedno sem članica in še vedno bom. No, še kar cajt. Upam, no. Zato vam bom prebrala nekaj, ker ste glih naredili krasno naslov Medušlo in Peco. Vam bom pa še jaz povedala, kako je Medušlo in Peco. Vse poti vodijo proti dobu. Ko se odtrgaš od hude lukne, ti zadiši po koroški. Sredi mislinje se ti prismeje Uršla gora, ki ji moraš poljubkovati na kratko krkor. Oh, Urška! Ko pa srečaš votlo peč, se prikaže še peca, vsa bela včasih v megli, največkrat pa so njena rebra škrbasto smekljajo in človek postane kar zadovoljen, ker je še vse na mestu doma. Mežiška dolina se konča s peco, ki je zadnji členek verige karavank. Pred njo so samo še dolina Bistre, Koprivne in Tople in vse tri prelepe, zelene, s potočki. Na pobočju dolin stojijo kmetije, vsaka zase, gruča hiš s gospodarskimi poslopi in odaleč je videti kot vasice. Za Korošce pa so to trdni grunti, goroški gorski pavri ali prežihove krnice. Samostojno stoji samo dom na peci, čeprav je v bližini še slavna votlina, v kateri spi kralj Matjaž. Ta rov ni nič drugega kot opuščen rudniški jašek, verjetno še iz časov, ko so Rimljani strašili to okoli in iskali svoj plumbum. Že v minoretu, ko je v sosedstvu še bruhal najmlajši slovenski vulkan Smrekovc, se je svinčena ruda natekala po razpokah in tokavah v notranje zgore in vredno se je bilo potruditi najti vse to, saj so roke čisto pri roki, če so pridne.
Ampak jaz se nisem, jaz sem se veliko časa ukvarjala s kraljem Matjažem. In takrat, ko je on živel, to ni samo mit za Korošce, to je tudi zgodovina. Odkrila sem med vrsticami koroške zgodovine, da je živel kralj Matjaž za nas, za Korošce. Ker čeprav ne živim več kot 10 let na Koroškem, so še vedno Korošica, še vedno me zanese koroška govorica, ki so me učili otroci, mami, da veš, tu je štejki, pa štek je prav. In še zmeri mi ostaja noter v meni to. Bom pa še tole mečkano povedala o zgodovini in kralju Matjažu. Resnično zgodovino so napisali in risali tuji feudalni in meščanski zgodovinopisci, zato je še res vprašanje, kaj je prav in kaj narobe zapisano. Mogoče se je našel med nami kak domač, vsekakor je mislil po njihovo, pravzaprav bili so in na precej visokih položajih in so lahko odločali. Kronisti so zapisali iz tistega časa marsikaj, vendar iz zgodovine na nižjega sloja ali kmeta zelo malo. Vendar so se v 15. in 16. stoletju na Dunaju vseeno nekoliko razpisali in zapisali o zatiranju puntarstva ali o puntih kmečke zveze za staro pravdo na Koroškem in Štajerskem. Punti so bile na Slovenskem od 14. do 19. stoletja. V kroniko so zapisali celo nekaj puntarskih imen. Vsa imena imajo še priimek in tudi ime kraja, odkoder so izhajali. Samo za Matjaževega ni bilo ničesar. Samo skromno ime Matjaž, vendar to ni bil Matija Korvin, ki ga nekdo imenujejo za koroškega kralja. Ampak to je bil Matija Korvin, orlovski vladar, je s svojo vojsko najprej pomagal feudalni gospodski in dunajskemu cesarju, da so polovili puntarje kmečke zveze in potem še tiste, ki so se izvlekli z Kokovega polja. Na Kokovem polju je po 1478 prišla 30 tisoč glava množica Turkov in ropala in požigala Slovence. In 600 Korošcev je šlo nad to puntarsko vojsko. Nad to vojsko. Ampak ni skrbelo dunajsko gospodstvo, kako bodo tih 600 kmetov Korošcev pobili, tistih 30 tisoč Turkov. Skrbelo jih je to, da ne bodo celo zmagali. Zato so najeli, so šli do Matija Korvina, ker jim je posodil kar precej svojih biričev in se zadolžili pri njemu za ogromno vsoto, da so plačevali ljudem 30 judovskih srebrnikov za izdajo svojih soborcev na Kokovem polju kot članov kmečke puntarske zveze. In za vse tiste, kmečka zveza, potem pa še za tiste, ki so se izvlekli z Kokovega polja, je duhovščina pisala, risala zemljevide, da so našli še ostale somišljenike in vse pokončali in vasi razdejali do kraja in še tisto, kar se je rešilo pred Turki. K vsemu temu je sledilo samo še stavek župnika Unresta v cerkvi v Celovcu. V tem je prišel Bog s svojo pomočjo, ki pravičnih ne zapusti in je kaznoval kmečko nezvestobo z nevernimi Turki. Potem je Matija Korvin zbarantal pol koroške držele za cesarjeve dolgove, za plačile uslug pa postavil meje, graničarje ter se šel resničnega ogrskega vladarja. Kralj Matjaž pa je ostal sam, zvlekel se je na peco, ranjen, bok, samca, brez hiše, ker so mu jo požgali do tal. In
Mislim, da je kralj, da so kralja Matjaža, takrat, ko so šli na Kokovo polje, borci, na Poljani, kjer je danes spomenik drugi svetovni vojni, je stal tam korintski del korintskega stebra, ki je sedaj v Celovcu v muzeju, kjer so korošci volili svoje kneze. In tam so kronali tega kralja Matjaža, da jih je vodil na Kokovo polje. Tako mi je bilo lepo, da sem mogla povedati vam o kralju Matjažu, ker je bil res, mislim, da to naša zgodovina in mogli bi korošci več misliti o njej. Sem Prijevačanka, Aleksandra Kosmut, imam izdanih kar nekaj knjig, med njimi so pravljice, pesniške zbirke, zbirka aforizmov, jezikovni priročnik in pa štirje romani. Dva sta zdaj zelo pred kratkim izšla in bi vas rada v tej priložnosti povabila v ponedeljek ob 7. uri v dvorec Bukovje v Dravogradu na svoj literarni večer. Odločila sem se, da danes preverim nekaj zbornikam, enih par pesmi, ki so tu objavljene, vseh pa ne, saj se boste vse lahko prebrali sami. Štih pikove dame. Ko suhe solze v grot pometa sama, bobni in melje drob, ki pesem nosi, da leze stih po oškrbljeni kosi. Pod njim noč odleži pikova dama. Zrcala pa konveksna so v samoti, podobe so popačene, grozeče. Premalo eno je v komo treče, da pesem zaigrala v celoti. Na prtu, ki prekriva tiho polje, pod kožo skrito, v verze preorano, se s šivi drugimi razpne v vesolje. Naj freska, ali šele madež mokr ob njej leži, tkanina neprestano blaži oči. In dalje teče pokr. Odgrozljivljanje. O svet, grozljivo grd obraz mi kažeš. Pod nos smoliš mi svoje spakovanje, se posmehuješ, žališ, kradeš, lažeš, debele kepe gnusa mečeš vame. Na vsak način želiš me uloviti med svoje parklje, me počasi mleti, zaplesti v svoje melepljive niti in na dežju pustiti me rjaveti. O svet, nobeno jabolko ni gnilo, tako kot gnila tvoja je sredica. In tvoja srčika je ostro šilo, ki ga zabadaš v moja mlada lica, da starih grehov bo na njih obilo, da vest kosmata bo kot spolovilo. Obrnem vase se, kaj sem storila, pretvarjam se, se izgovarjam, lažem, da to, kar mečeš vame, bi zakrila. O svet, grozljivo grd, obraz ti kažem. Pa gremo malo na malce vedrejši slog. Če se rodiš poet, res čudno je napravljen tale svet, posebno, če se van rodiš poet, bi moral pridno zbirati kovance, a ti se stavljaš rime, verze, stance. Umesiš v vsako pesem košček sebe, razgaljaš se, razdajaš brez potrebe. Kričiš v frekvenci komaj komu slišni, posedaš vselej v kapljici prepišni. Kjer ni ničesar, mrvice pobiraš, kjer cesta ravna je, ovinke ubiraš. Kjer drugi grejo kot po maslu mimo, udiraš se, utapljaš v globočino. Denar ni marti in ne premoženje, za čudne cilje mečeš stran življenje. Koga na svetu, prosim te pa briga, da končno je izšla ta tvoja knjiga. Pa samo še eno. Čudna briga. Opazil sem, da svet se zame briga v posebnih intervalih, ne naključno. Da bil bi zame kakor odprta knjiga, želi si zlasti, kadar mi je močno. Če kaj ušpičim, že vohlja za mano. Če le stopničko više plaho sežem, da bagatelo menjal bi za mano,
da večji kos potice si odrežem, če skratka nisem ravno najbolj dober in če mi gre pri tem še prav lepo, že grize vame kot nadležen bober, dokler ne skopje mi usodne jame. Zato pa prosim, briga je svet se zame, le ko sem dober in mi gre slabo. V abecednem redu sem na vrsti zdaj jaz. No, začeli smo leta 68, če par besed povem o našem mojem virovanju. Do letošnjega leta je 15 let, danes proslavljamo to obletnico. Mene so takrat upregel, da sem nekako predsedoval v društvu do letošnjega februarja, to je 14 let in pol, ko sem stežka, vendar zelo vesel, da smo dobili novo predsednico. Mislim, stežka sem jo dobil, ker so se vsi branili, kot vidimo, smo izbrali pravilno in zelo smo vsi veseli. Društvo je kot na novo zaživelo. Prebral vam bom pa eno svežo pesem, nastala je ravno danes, ne vem, zjutraj sem ostal, razvedel z napačno nogo, sem se pa nekaj spomnil časih, se zvečer nastajale pesmi, zdaj pa ugotavljam, ko že počasi nastaja kriza, pesniška kriza, nastajajo zjutraj. Prebral bom eno pesem, ki ni noter v zborniku, kot sem rekel, da se je danes nastala. Boste pa podobno, če gledate noter, mogoče kaj podobnega, tudi najdete v zborniku. Naslov pa je tajkun. Delal je kot črna žvina. Noč in dan se je potil, na koncu pred penzionom od šefa brco dobil. Tako da veš, šef je rekel mu takrat, mi nisi več potreben, ker ne moreš več garati. Sam sedel je v Mercedes, se na morje je podal, z lastno jahto je križaril, v igralnicah zapravljal delovski denar. Potem podjetje šlo je v maloro, še vsi ostali so prišli na kamp. Le šef se še vedno zmerčo vozi in uživa mediteranski zrak. Le kje je tu pravica, je vprašal delovec z garan. In kjer ne Bog, ne cesar nista mu stopila v bran, tudi on se je obrnil v njo stran. Prav lepo pozdravljeni prijatelji, lepe koroške besede. Smo kulturno društvo literatov Mežiške doline. Ni nas prav veliko, a smo vseeno zmožni izdati vsako leto en zbornik. Letos vam predstavljamo literarni zbornik o 15-letnici našega obstoja. Hvala našemu prejšnjemu predsedniku gospodu Lotriču za ves trud, ki ga je vložil v našo društvo, če ravno ni bil posebno zdrav. Najlepša hvala pa naši nove sedanje predsednici Ivani Čelslovnik, ki se nas je tako rekoč usmilila in mi smo jo z velikim veseljem sprijeli med nas. V našem zborniku tudi dajemo prostor drugim društvom, ki so pripravljeni v zborniku sodelovati. Jaz sem Engelberta Pavlinje, zato me še ne poznam. In sem najstarejša članica naše skupine. V kratkem jih bom imela 83, a kljub temu ne mislim odnehati. Kajti pesem in proza, to sta moje življenje. Kulturni sem pripadala že od otroštva. Ko sem imela 12 let, sem prvič stala na odrskih deskah. Takrat sem zaigrala Pika Pokca in to v nemškem jeziku. Kot mladenka sem veliko nastopala v igrah. Ko pa sem se poročila, sem z igrami prenehala, pač pa sem začela pisati pesmi in proz.
jeziku in v koroškem narečju. Dobro se zavedam, da kar pomeni hrana za življenje, to pomeni lepa kulturna dogajanja za dušo slehernega človeka. Zdaj bi pa predstavila sebe. Jaz sem otrok kulture, to ne vedo prav vsi, saj so moji starši kulturniki bili. Na odrskih deskah je oče moj igral, se je tam tudi mojo je mamo on spoznal. Na vajo sta hodila, kar vsak večer oba, dokler da nisem jaz na svet prijokala. Kultura me je dala, kultura v meni živi, dokler se po mojih žilah pretakala bo kri. Peščene napolniti hiti. Kruh tvoje fabrika, naša mati. Bil je težak, a kruh je bil. Družini Fužinarja se ni bilo bati, prihodnosti se vsak je veselil. Zvok sirene nič več se ne oglaša. Elektronski medij zjutraj nas budi, da le peč je klarska ne ugaša, tekoče je zlato, še dolgo naj žari. Kot vidite, sem tudi že čisto siva, ne? In sem tudi dedi. Ta mlajša vnukinja je bila prej, tam je zaigrala nam. In vnuki zelo radi sprašujejo, jaz bom odgovoril na svoj način vnuku, ki me je pač vse sorte spraševal. Kaj dedi ne hodi v službo? Ne, vnuček moj, dedi ne hodi v službo. Kdo bi tebi delal družbo? Kdo doma bi, kdo bi stavil jedel pice? Kdo je zil doma bi bice, če bi dedi hodil v službo? Kdo bi gledal bici lonec, kadar mleko prikipi? Kdo smejal bi se poredno, kadar bica se jezi? To so vendar jaz in ti. Kdo bi z vami veselil se zime, že zato, da čim prej mine? Veselil se z vami zelenih gričev in poslušal petje ptičev, ko pomlad se v vas pripelje. Ja, to je dedijo veselje. Žal za službo zmanjka časa. Ko bom velik, bom jaz dedij. O, gotovo se bo to zgodilo. Še prej se veliko vode, morje bo izlilo. Časa še imaš obilo. Dedij pa ne umrejo. Ne, dedij zmeraj živijo. Kdo bi čuval mularijo? Kdo bi listal po časopisu? Kdo pravljice bi bral vnuku, da bo mirno spal? Ja, dedi živijo, ko pride čas, zaprejo knjigo in zaspijo. Dobro večer.
Rekla bom najprej čestitke, gospa, jaz nobene svoje pesmi ne znam na pamet, tako da ste me zelo presenetili. Jaz sem po mojem najbolj frišna članica našega društva, tako da skoraj vmenega ne poznam, razen Aleksandre. Pišem pa pretežno poezijo, čeprav zadnje cajte, vse drugo bolj kot pa to, tako da bom zdaj prebrala eno staro. Pozabi Tahrir in obljube padajočih dreves. Demokracijo lahko nosiš v žepu in jo obešaš na zvon. Z njo lahko spuščaš zmaja nad glavami prestrašenih bratov, pa bo še vedno le vojni manifest. Svobodne so lahko kamele, ljudje so preveč zaznamovani. Enkrat preveč so stisnili roke v pesti in na prstih nosili bodečo žico. Pozabi Tahrir ti Anamen. Sloviti egipčanski narodni muzej bo na stene obešal snemano opremo tujih novinarjev in pozival k miru in zadržanosti. Pljuvanje in palice namesto jutranjega Bišmilahi Rahmani Rahim, prelet vojaških letal, mimo široko odprtih otroških oči. Pozabi, Tahrir. Pozabi muslimansko bratovščino. Ne poimenuj svojih otrok. Lažje jim bo brez imena, ko bodo v mreže lovili kamenje namesto metuljev. Hvala lepa. Tako, zaključili smo s tem delom oziroma z našimi predstavitvami našega društva. Sedaj pa pridijo gostje v vrsto. Iz literarnega društva Šentjur prihajata Lučka Palir Mavrič in Rado Palir. Rado ta Palir, jaz sem spoznal Lučke, Palir pa še ne poznam. Da se še vam predstavim, prihaja iz Šentjurja, prav tako kot moj oče. Rojena Šentjurčanka, ostala Šentjurčanka, sicer sem učiteljica razrednega pouka, ljubiteljska pisateljica, tudi kaj napišem v vezani besedi, se pravi, se grem malo pesnico, ko pride na vdih, gre to na papir, včasih je enkrat na mesec, včasih je trikrat na mesec. Moja ljubezen je tudi umetnost v drugih oblikah, predvsem risba, strip in pa vse, kar veseli mularijo, tako da včasih sem bolj otročja od svojih otrok, sem tudi mama dveh hčera. Sicer pa od lanskega leta tudi predsednica literarnega društva Šentjur. In to bi bilo to o meni. Prebrala bi pa... Prebrala bi pa dve svoje malce novejši stvaritvi. V zborniku je zgodbica, ki jo lahko beremo kot zgodbo za otroke ali pa za odrasle. Veter v hrbet. Vidiš obalo, sipine, dokoder seže oko. Bele, prodnate, na njih deček. Droben. Razpostavljaš svoje zemljevide. Vsak od njih kaže isti kraj, z drugega gledišča, drugega pogleda. Črni vranec, ki v diru dviguje kopita, napenja noge in praši sipko mivko, oddirja mimo. Pozabljaš. Lahko je, kaj ti pesmi tukaj zvenijo drugače. Ptice s prozornimi grli v svojih kljunih ne skrivajo lepljivih besed pogrebnih nagovorov. Negiben ti čiše čas med zelmi proda. Kaj ti kralj si in kralji dobro vedo stvari. Spočneš otroka, postaneš modrejši, izblazniš, rešiš svojo dušo, se znova rodiš. Pokrustaš si prste na rokah in nogah, ne boli. Prsti so le tipalke in izvijači. Po končanem delu jih pospraviš nazaj v predal. Veter boči hrbet, napneš se kot jadro, zazveniš kot struna. Vidiš in objokuješ nespremenjene oblike resničnosti, pod krovmi spete bližine. Začitaj.
Drhteče naslanja se mrak na večer, črički so plašno zapeli. Veter v daljavi spremenil je smer, tolmun je potonil v globeli. Okleva še zemlja, vroča, za njo še en večni dan. Pred njo noč je navzoča, mrak že odplazil v stran. Gledam in pred očmi migljajo le zvoki tihote. Kot da nisem le jaz, ampak mi, ne bojim se več svoje samote. Moj duh lahko uide z vrvi in daljo z vetrom odhaja. Ga ob svitu v janom dlani, kot letnica v derno ostaja. Dobar večer vsem, dragi prijatelji, mislim, da je prav, da vas tako zanimujem. Saj sem tudi med vami četrtič, ne? In vas izdelovanje našimi društvami, našimi kroškimi, našimi pjuskimi, kar dobro, že dve časa traje, kot mi je bilo povedano. Zlasti pa smo tule mi tri, kar dobro se delujemo, med njimi tudi moja malenkost. In sem zelo vesel in ponosen, da mi je ta priložnost dana. Kaj druga, ne bi vse bi povedal, no, se je hči moja povedala, da imamo menjavo tako kot vi. Skratka, ta dvora spodobne tega, kot tudi verjetno vas, da je prišla menjava generacij, večina tistih, ko smo bili najbolj aktivni, je že tam okrog 70, to se pravi, treba nekaj ukrepati. Čeprav še ne mislimo nekako to, da ne bi to se preveč vsebil. Jaz sem pravzaprav glavni smo pesnik, urednikujem tudi veliko, eseje pišem pa korizme, pisateljsko se še nisem kaj preveč poskušal. Danes bi vam pa nekaj tega prebral, kar ne bi bilo veselo. Da vas v dobro voljo stran. Prva pesem je napisati pesmi. Kadar sem žalostno, pesmi napišem. Druge najdem, ko sebe išem. Ko pesmi napišem, mi odleže. Iskani mir spet vame seže. Pesem je, kada bi tulil, da bi iz sebe žalost izpulil. Kadar sem žalostno, pesem napišem, s pesmijo samega sebe obiščem. S pesmijo utonem svoje sanje, pesem odplavi bolj in kesanje. Pesmi se znova ljubezen rojeva, pesem je zrcalo, ki me odseva. Kadar sem žalosten in kadar sem sam, in kadar ne vem nekot nekam, se rodi pesem. Da me ozdravi in vse stvari na svoje mesto postavi. Sonet še, življenje je križanka. Življenje nerešljiva je križanka, ki reševalcu se nikdar ne izide. Naj še tako se trudi v njej zaide, nek bistven člen je, ki v njej vedno umanka. Vsi z njo spopadamo se brez prestanka, triumf nas včasih drugič obupovede. Ko blizu smo rešitvi, a ne pride, ne ždi od Boga potaknena neznanka. Zaradi nje nam vedno prede tanka, ne zunaj glave, znotraj so nam gnide. Izginajo, ko zadnja ura pride in nam življenje neha biti uganka. Do takrat pa naj vsak, kot zna, rešuje in za priboljšek zraven pesnikuje. Pa še ena, mogoče sem jo celo že prebral, ampak se mi zdi,
tako primerne prebrati, ker tule nas je kar precej takih, ko se nas tiče, upokojenec. Po kapljicah lesi prizadeva, priznava, da ni več ne lep, niti mlad. Kot rešilne bilke se oklepa nekoristnih starih navad. Njegova največja ljubezen sta njegova vnučka in vnuk. Izgubil je nekdanje zanimanje za, za politiko, uk in fuk. Bolj kot njegov padli junak, spanje pravičnega spi, bolj ga seks muči v sanjah in več o njem govori. Zanima ga le še pokojnina, ki pa kot njegov tič noče gor. Boji se kapi in demence in da bi postal še bolj nor. Revma in kašel ga daje ta ter kronična nespečnost. Vse bolj ga prevzema včasih neznana mu Boga boječnost. Ko spati ne more moli, potem ko je kleti nehal, zgubil je nekdane prijatelje in sitno soprogo ostal. Kar imel je na bančnem računu, je svojim otrokom razdal. Vse svoje mladostne stanje že zdavnaj je pokopal. Kaditi bit je nehal, opustil je posledno zabavo, sedaj živi skoraj asketsko oziroma životari, zdravo. Če bo prenaporno postalo, načrtuje rešitev, umik. Drevo je že dolgo izbrano in pripravljen rešilni štek. Tako prav počas in dosledno, brezvoljno drsti proti niču, ko bo za vse le nehal pošiljati svet hudiču. Po moji krivdi je izpadel je naš član in ki ga bomo pa zdaj le umestili in sicer je to Đorđo Radović. Kaj da rečemo sebi? Rojen sem čez, malo čez 50 let, tega se sicer ne spomnim. Ampak živo, živo se spomnim avgusta 81. leta, ko sem kupil vozovnicu prava Koroška in očitno vozovnica je bila v vojni smeri. Troga o stvarnosti. U troglu vrtloga stvarnosti koračam tragom osmišljene budućnosti. U zagrljaju njihovom slušam voz prošlosti. Zdaj, kje sam rojen u Hercegovini, bom zdaj u slovenščini prebrao s hercegovačkim glasom. Trikotnik resničnosti. Trikotnik u vrtince v resničnosti korakam posled ovih osmišljene prihodnosti. Njihovem objemu poslušam vlak preteklosti. Pa še jedna, čisto kratka, sličnost. Toliko ličim na život svoj, toliko da ponekad otok zanijemim. I u toj sličnosti samog sebe sa životom zamijenim. Podobnost. Tako sam podoben svojem življenju. Tako zelo da včasih zaradi tega onemim i u tej podobnosti samo u sebe življenjem zamenjam. Hvala vam. Od pozornega poslušanja se bomo zdaj malo sprostili in nam oglaš na špilo še kjera. Samo vaga sam jes. Jo, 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 jo,
na moč, kliče mater na pomoč. Posebej veseli smo, da ste nas povabili malo dole niže ležeče društvo Beseda iz Dravograda, da tudi lahko sodelujemo in v takem lepem ambijentu z vami vaš praznik praznujemo. Zdaj bom vam pa, ker ne pišem pesmic, ampak bolj prozo, prebral eno tiho žitje, ki si ga z zbornikom in eno slikico lepo sami zavite in tu pri srcu hranite. Tiho žitje je kot ena taka lepa podoba, ki že misel na njo porodi prijetne asociacije. Skratka, nekje bolj znotraj zbudi nekaj lepega, toplega. Eni presegajo, da je ta toplina prihaja naravno iz srca, drugi spet trde, da pride iz duše. Kaj se ve? Mogoče pa imajo oboji po svoje pravo. Ker pa žal nisem slikar, da bi malo ščopičem, niti nisem vizar, da bi bil dober za bogate upirje. Nekje sem prebral, da ni preveč dobro za sliko, če ima prebogat upir. Menda, da veliko vsebine lepe sliki prav prebogat upir poje. Kako to dela, vam ne vem natančno povedati. Tako je pisalo. Upam, da je vsaj čisto do kraja ne požre. Res pa je, da je večina tih užiti prikazuje takšne reči, ki jih je mogoče tudi pojesti. Kot na primer tista znana Krambergerova slika, ki prikazuje lep hlebec domačega kruha in še dve čobuli, ter je obvezno skrhan nož. Pa ona z zvrhano košaro jabolk, zavem pa na roštacem namiznem prto še eno čisto ugriženo jabolko. Nisem natančno pogledal, ali ima tista z obgriženo jabko mogoče prebogat okvir. Je pa tudi veliko drugih motivov, kot so na primer pisane majolike, šerepi poslikani lončki, iz njih se je, ne pije. Ona druga, tiho žitja z rožami, rdečeličnimi kmečkimi bunkami so bolj za okras in za spomin. Takšna dekleta so bila včasih zelo lepa,
in mogoče še za kakšnega botanika, če kakšni grož, še sploh ni več po vrtovi galerončki. Že v odoma sem omenil, da nisem slikar in ne mizar, a bi vse eno tudi jaz rad ustvaril svoj akt lepega tiho žitja. To vam bom poskušal pričarati kar z besedo. No, če hočete biti bolj natančni, recimo s pisano besedo. Če boste seveda ustrajali pri pisani besedi, si boste morali pač sami prebrati moje tiho sožitje. Te ne pač pazite, kako boste brali v pisani besedi, veste se lahko da veliko tako med vrsticami zapisati. Z raznimi ločili med seboj kaj ločiti, ali pa celo iz konteksta kaj vem vzeti. Torej si naslikajmo eno lepo tiho žitje. Udobno sedimo, prijetno ogreti v sobi, v zadnjo nama igra Mozart. Ja, letos je obvezno Mozart, čeprav bi sam raja poslušal Verdija, še raja Lista. Lahko bi nama celo šumljalo listje iz narave. Pridala bi še Školenje ptiči, a teh raja ne, ker se preveč bojijo te ptičje gripe. Lahko pa bi prisluhnila kakšne pesmi iz logov domačih, a žal tudi te so vse bolj redke. A nekaj bova že izbrskala, da nama bo služilo za ozadje. Važno je, da sediva udobno in prijetno kramljava. Kramljava vam reče, se ne krega, ako to počno na televiziji. Ko drugega nočejo poslušati in se hudo kregajo, na to pa vsi skupaj kregajo še nas dol z tega ekrana. Midva pa se že na meček še nežno ljubiva. Čutim. Ako kože čuti, skoraj se že ljubila. Res sem ves sreče, da nama je tako lepo sreče, zato ker kremljava, še bolj pa, ker se rada imala. Toplina mi vreje srca in duše obenem, a lahko tudi kar obenem. Da, to bo to, to je ta pravo. Lepo vas prosim, potrdite mi še vi. To pa je tiho žitje, najino tiho žitje. Lahko bi vam še naslikal veliko tiho žitij, takih z ljudmi, ali z naravo, igrivi, kot je tudi paše, je zdrave. A še lepše vam bo, če si bote svoje tiho žitje naslikali sami in še veliko lepše, če ga boste sami tudi občutili in doživeli. Pomembno pri tem je le, da živite v sozvočju sami s seboj in svojim jazom. Rad bi, da ko bo se takole ozrli na danes prijeti spominek, ki ste ga prijeli ta literarni zbornik, zraven še priložili kakšno sliko z naših srečanj in nastopov, naj vam bo kot eno lepo tiho žitje. Želim vam veliko lepih doživetih tiho žiti z vsem lepim in pisano besedo. Tako v telegrafskem stilu gremo naprej. Žal, za razne razgovore in intervjuje se ne moramo prevošiti, kot sem je rekel, glede časa. In že so na vrsti literati iz literarne skupine Utrip zgornje Drave. Prosil bi Martino, posrednik, ki je predsednica tega društva. Lepo pozdravljeni. Moje ime je Martina Osrajnik, prihajam iz Dravograda. Sem predsednica literarne skupine Utrip zgornje Drave z Mute. Najprej bi se rada zahvalila kulturnemu društvu literatov Mežiške doline za povabilo k sodelovanju, tako v zborniku, kot na današnji prireditvi. Hvala. Tudi Utrip zgornje Drave letos praznuje 15 let delovanja. In tudi mi smo ob tej priložnosti izdali svoj zbornik, že sedmi po vrsti, Mozaik utrinkov. 15 nas je trenutno članov Utripa. Vsako leto se nam kdo na novo pridruži in vedno znova nas tudi kdo zapusti. Ampak vztrajamo, držimo skupaj, eden drugega motiviramo k čim večji ustvarjalnosti. Nastopamo na prireditvah po Koroški, prirejamo samostojne literarne večere in se povezujemo z drugimi literarnimi društvi v želji po širitvi znanja.
humor, otožnost, razočaranje, sentimentalnost, ljubezen, domoljubnost. Vse to lahko najdete v naših delih, ki so posebna, kakor je poseben vsakdo izmed nas. Sama pišem že od konca srednje šole, največ sem pisala v času študijskih let. Pred približno 4 leti sem se včlanila v trip Zgornje Drave. Takrat je pisanje postalo nuja, strast. Do nedavnega sem pisala samo poezijo, zadnje leto pa sem se lotila proznega dela, s katerim želim podirati tabuje okoli duševnih bolezni. Te so nekaj tako pogostega, tako vsakdanjega. Časi so namreč takšni, življenje je vedno bolj stresno. Vendar o tem se ne govori, ne piše kaj dosti. Jaz pa hočem govoriti, hočem osveščati, hočem pomagati. Prebrala bom del zgodbe iz našega zbornika. Naslov je Zrahljane vezi. Zano sva se kot že toliko krat doslej dobili v kavarnici ob cesti, ki je vodila skozi mesto. Vreme je bilo za ta letni čas še precej lepo in temperature so bile visoke, zato sem sedla kar na nekakšni terasici, ki so jo sestavljale 3 majhne mizice, okoli katerih so bili po 3 vrtni naslanjači iz ratana. Vse skupaj je bilo razporejeno kar po pločniku pred vrati v kavarnico, da so morali pešci, ki so hoteli mimo, stopiti z pločnika na cesto. Kakšen je kdaj za lasko šel kupajočem v tovornjaku ali avtobusu, kar je izvalo salve smeha med nekaterimi stalnimi gosti. Kakor po navadi sem bila tudi tokrat zgodnja. Medtem, ko sem čakala, je prišel natakar in tako kot že toliko krat do sedaj sem naročila kar za obe. Kot zmeraj me je prav čudno pogledal. Nekoč sem ga zaradi tega že nadrla, pa očitno ni nič pomagalo. Do zdaj sem se njegovih pogledov že naveličala in jih skoraj ne opazim več. Natakar je že prinesel v skodelici kave in obe postavil pred me, ob tem pa še sarkastično pripomnil. Kavo ti lahko nalijem v skodelico za čaj, če želiš, ravno prav velika je za 2 kavi z mlekom. Bedak, sem mu zabrusila in kar odneslo ga je nazaj v kavarno. Niti to, da sem morala vedno eno skodelico pripraviti na drugo stran mize, kjer bo sedela Ana, me ni več znemirjalo. Končno se je iza vogala prikazala tudi ona. Poznam jo že kar nekaj časa in takoj sem opazila spremembo v njej. Kaj pa je s tabo, čisto iz sebe se mi zdiš? Še nikoli te nisem videla tako čudne in razburjene ali kaj. Pa je niti nisem utegnila vprašati, kaj je narobe že hitela razlagati o moškem stopnišča. Ko pa sem hotela videti, kako sta se golobčka pravzaprav sploh spoznala, je bila kratek čas v zadregi, potem pa mi je le povedala vse o njem. Iz njenega glasu sem takoj razbrala, da je vsa situacija pravzaprav hudo razburljiva in čisto všeč. Nepremično sem je poslušala široko odprtih ust in oči, potem pa izduhnila. Si ti nora? Popolnega neznanca spustiš v hišo, ne da bi ga vprašala, kaj sploh hoče, potem pa še pustiš, da prespi na tvojem kauču. Kaj če je kakšen psihopat in te bo enkrat sredi noči napadel? Poslušaj, sicer je tvoje stanovanje in tvoje življenje in to, ampak mislim, da bi morala poklicati policijo. Naj gredo oni tja in ga izselijo, če tebe ne posluša. Ana je šele zdaj popadel strah in groza, kaj vse bi se ji lahko zgodilo. Odkot se je sploh vzel, s kakšnim namenom je sploh prišel in zakaj ravno k njej? Tako je upoštevala prijateljičin nasvet. Prijaznemu policistu, ki se je oglasil, je vse natanko opisala. Izpustila je le dejstvo, da je neznanec pri njej že nekajkrat prespal. Utegnilo bi se mu zdeti rahlo čudno. Iz telefona je bilo slišati le prasketanje kulice, ki je sunkovito drsela po papirju in tu in tam kakšen kako, poln presenečenja in nevere. Ne hodite domov, če vas je strah, patrulja je trenutno zasedena. Ko se policista vrnete na postajo, vas pokličem in jo pošlem v kavarno. Potem vas bosta pospremila domov in posredovala, če je potrebno. Odložila je mobitel in pogledala prijateljico, ki je rekla, no, to se bo torej uredilo, ne zganjaj več takšnih neumnosti. Zdaj pa teče, moram se še učiti za jutrišnji test. Pomahala je in že ni bilo več. Ana se je naslonila nazaj, sezula čevlje in z rokami trdno objela kolena.
Globoko je zavzdihnila in naenkrat ni bila več tako prepričana, da je naredila prav, ko je poklicala policijo. Prav lepo je bilo s tem moškim. Takšno samotarsko življenje, ki ga je imela do sedaj, ni dobro za nikogar. Končno se jim nekaj dogaja in dnevi niso več tako enolični. Prav znemirjena je bila vsak dan, ko je hodila proti domu. Če pride ta policista, ga najbrž nikoli več ne bo videla. Mogoče ga celo zaprejo, vse ni vedela, kaj vse ga lahko doleti, ko ga je tako nepremišljeno prijavila na policiji. Hitro se je obula, plačala kavi in odbrzela proti domu. Če ga ujamem in opozorim, preden pride ta tista policista, lahko še pobegne, je upala. Samo, da mi ne bo preveč zameril in zavedno odšel, jo je skrbelo. Tekla je po stopnicah in preskakovala po dveh krati. Odklenila je vrata in že na hodniku na ves glas razburjeno in skesano razlagala, kaj je storila. Kar obuta je plavila v dnevno sobo in na pol stavka obstala. Z ramena je visel na pol slečen lahek plašč, veliko črno torbo je spustila iz roke, da je pokoma priletela na laminat na tla in skuštrani lasje so ji silili v oči. Vse, kar je lahko slišala, je bilo šumenje vode, ko je nekdo v sosednjem stanovanju odprl pipo. Pozdravljeni, dober večer vsem. Prihajam iz Dravske doline, tako se bom predstavila. Rojena sem v Ožbaltu, živim v Radlah, sem članica literarne skupine Utrip zgornje Drave z Mute. Živela sem pa še tudi po kakih drugih krajih v Dravski dolini. Bom rekla, da v naši družini piše predvsem ženski del. Piše moja mama Angela, piše moja sestra Veronika, pišem tudi jaz. In nekaj smo ustvarili v zadnjih letih, koliko zase lahko rečem, leta 2008 sem izdala pač samostojno pesniško zbirko, pišem namreč predvsem pesmi, Vrata mojega srca. V bistvu sem si sebi in svojim prijateljem jo poklonila o svojem Abrahamu. Toliko, zdaj bi pa bolj nakratko močenih par pesmi. Naj bo ta pomlad, ko sonce posije na trato, vzbrstijo trave. Zlato jih sonce pogreje, poboža premražene glave cvetlic. Teža snega pojenjuje, zima usiha, zdol oblak veter zaveje, ražene turobnost sivih meglic. Pomlad se počasi razcveta, poživlja barve in greje srca v pričakovanju. Obeta pod krovom ščevit, lastovist. Naj bo ta pomlad tudi zame. Srce naj požene, kri mi požila. Plaho na ujame, življenja skomine, nemir poteši. Naj bo ta pomlad tudi zame. Žarek naj me ogreje, da staro srce oživi. Ujame na iskro pepelo, s teboj zavoli. Jesensko moje. Bela se vije obala kamnita, objeta skrivnostjo globine morja. Krik galeba v tišini odmeva, val se na prodo obale igra. Sonce v zatonu moža gladino, pošilja ljudem večerni pozdrav. Čovni po vodi drsijo v sivino, le še spomin je otroški živžal. Daleč je že vročica poletja, ni več sledi gneče teles. Mornarji vrnili so se v zavetja varnih zalivov, dišečih dreves. Tiho stojiva na obali jesene, spletava roke na mesto besed. Kot koprneči beli kopreni, sanjava poletje in novo vigret. Pa še eno, bolj zahrbuče za današnji čas, boj. Naš boj ni greh in niso sladke sanje. Besede so srca, ki spremenile bodo se v dejanje. Trdo in strajno bodo pot iskale, premagale ovire in mrtvilo ljudi, vrstih čakajočih na drobtino. Kot psi pod mizo smo lačni kruh, še bolj besede prijazne gospodarja. Brezbrižno čakamo so ognjoči sredi barja. Kam svet potuješ? Se sploh še gibneš? Smo res grešili na križ potjo smer? Je rod na sončni strani ali še tu doma?
naboj vstaje, je že izgorel. Mar ne usiha zadnji takt slovenskega srca. Z baravami in hudodelci, ki oblast delijo, za vsodo njih je strah, le za to skrbijo. Njih želje in pohled, zaznamovale bodo nas stoletja. Dejanja mladih terja čas, da novo bodo pot utrla, človečnosti poudarila obraz in vsem ljudem nov prijazen svet odstrla. Dobro večer, Marija Mrakeč. Jaz sem že v tripu od vsega začetka, pa tudi najstarejša, zato vam bom nas povedla bolj tako preproste, pa kaj se včasih dogajalo. Livada nekoč in danes. Bila je nekoč dišeča livada, sem hodila po njej, ko bila sem še mlada. Pisane rože na njej so cvetele, čebele so zdravo, belo imele. Nad livado so neturje veselo plesali, cečenički so jim neprestane grali. Prepelica je v travi srečno živela, pika polovnice, kubilice in druga družba vesela. Potem kosec je prišel, si zavriskal, zapel, nabrusil je koso, ko si ti pričel. Za njim je še brhka grablica prišla, nabrala marjetic za vazo doma. Senuje v kopah, v naravi diši, po zimi ga krava po jasne dobi. Kako se po nas dogaja? Sedaj pa se čisto drugače godi, travnik je v komi, na njem življenja več ni. Ni več metuljev, ne lepih cvetlic, kopilic ni, ne črička in ne prepelic. Le trava visoka, ta mora še zrasti, na njem ni življenja, ne sme krava se pasti. Kosci, grablice, le na sliki so še, traktor, kosilnica, na travniku je. Živina brez rogov pri jaslih stoji, o travniku sanja, a sino zgubi. Nihče se daj post, čez travnik ne gre, kako bilo je lepo, mladina ne ve. Pa še eno o kolinah, to bi pa v našem močkem narečju, upam, da bote zastopili. Na jesen, ko na polu smo delo končali, ko mraz je pritisnil, svi je smo kloli. Še prej pa mi vsi veliko smo dela imeli, da smo polažili s korino pričeli. Smo nabirali smalo, jo skuhali, zmleli, da smo za horanje kalfonje imeli. Pa špile je treba prej še narediti, jih mrmo za klebose, za špilati med. Še klobuk smo lupli, pa razdrobili, da ga bomo čebr na paco polili. Smo namočili še volno za svijo oprat, pa zrihtali kazo, da bo svijo komdat. Pa smo še prte v garaže znosili, nabrusli smo nože, pa kible umili. Noč pred kolino skrbi smo spoli, ko petlin je zapel, vsi smo kar stoli. Se mesar je prpelo, so mu štampr nalili, pa so vsi k sviju štove zavili. Le jaz sem se skrila, nis naroda tam bila, zameša je krvi, jedna druga tašla. Svije smo horali, včasih pa lupli, dokler mesarji so kožo še kupli. Zdaj pa nam vsem že tak daro gre, da floše pa kože vse v smetka oplahne. Špeh smo še spustili, pa grumpe smo pekli, da pljušje javze so zmerom si rekli. Čreve smo sproli, pa glavo zamljeli, da smo jo zapetene klabose mljeli. Šlegle pa rebre smo pacati doli, čez en kjeru vse kup smo zrhat peloli. Marija, če htela bi vse vam povet, bi mrla papirje za cele bukve jasmet. Zdaj pa še posledica kolin. Mož zadirane žile pa holesterol, pritisk te že matra, pa se trv zmerom bolj. Zdaj bom pa rešil, da je svoje pesmi tudi besedilo in melodija vse je moje. Je pa nadati besedilo, tako da bi rekel, koroška planinska razglednica. No? Thank you.
Korošci smo, z mile dobre volje, pridite k nam, tu vam bo najbolje, radi gremo. V Koroške hribe, na Uršljo goro, na Pecu Radovo, na Gori, na Murška, noge ozdravlja, Zdrice Matjaž, lepo nas pozdravlja, pravita kraljica Koroških je pravi. Jaz pa na Volinjaku imam zabit svoj klin. No, kot sem že najavil, se veselimo tudi naših prijateljev iz zamejstva, Verene Gotthard in pa Vinka Ošnika. Verena, prosim. Dobar večer tudi od moje strani. Najprej bi se rada zahvalila, da ste me povabili, pa da lahko preberem mojo poezijo. O meni lahko povem, da sem šolarka slovenske gimnazije in bom to leto oziroma naslednje leto upajmo opravila maturo. Jaz pišem pesmi, že začela sem pred 4 leti in v mojih pesmih se soočam tudi z vprašanjem, kako kateri bi lahko postal človek, če bi se začetek začel drugače. Tako kot v prvi pesmi, ki bom prebrala. Le eno sekundo. Pred eno minuto bi morala stati na drugih tleh sveta in postala bi lahko drug človek. Človek brez misli. Mrtev človek z željo biti tista oseba, ki se ne preveč skrbi, ne misli na to, kaj sosed misli. Morda oseba, ki ne sliši, ljudi pa gleda, kot jih nihče še ni. Postala bi lahko tista oseba, ki brez besed utihne druge. Če bi le eno sekundo nehala živeti, ne bi postala tista oseba, ki sama še premalo o sebi ve, da bi lahko rekla, kdo je. Za trenutek se obleže moja duša, pripoveduje. To je takšen občutek, če črni sneg, ki laže, pada. Občutek me veseli. Veselim se vode, veselim se poleta. Že slišim glasačo, ki z mano govori. Smešnim glasom me sprašuje neznane stvari. Listam v sliki, ki kaže svet. Vem, da je del mojega življenja že napisan. Drugi del se bo pa sam. Zdaj pa še čisto kratka. Če se cesta ne bi premaknila, bi se v tem trenutku oblegla na tla, če mu čas ne bi tekal. Če bi bila mlada, se v tem trenutku ne bi vprašala, kaj sem počinjala včeraj, če leto ne bi minilo. Če bi bil moj prijatelj, ne bi moči stala drug pred drugim, če naša črno-bela slika ne bi bila pozabljena. Ko sem čakala v temi in dihala, kot vedno, ko sem gledala, kdo prihaja, ko sem utihnila, kot vedno, se mi je prikazala majhna sreča, legla na dno zemlje in se nihala jokati. Hvala lepa. Zdaj, dragi prijatelji, bi prosil gospoda Vinka Ošnika, če bi prišel pa spregovoril mogoče par besed, če ne bi, ne vem, je prepravil kaj, da bi prebral iz svojega dela ven, ali pa nam bo kaj povedal, kako živijo sedaj sicer za odprto mejo. Prosim, lepo. Ja, hvala, smo vrno slučarati, jaz svoj nisem koroški slovenc, jaz sem normalni slovenc. To ni vredotenje na enega na drugega, normalno še povižu, ne bo enega dobrega. In koroški tudi nekaj stavi, samo razlika. Ja, jaz se nisem prijavil za nastop iz spoštovanja do svojih kolegic in kolegov, predvsem do Verene, ki sem tudi priporočil za ta večer in katere perspektivo zdaj občudujem, ker slutim, da je to nekaj več. In tu bi nadaljeval to, kar mislim povedati, to ta nekaj več. Veste, pisati je malo več, kot pa znati 25 črk, prav razporejati besede. To se naučimo v osnovni šoli. Nekateri se do mature to ne naučijo, to danes vidimo,
recimo v Avstriji vsak peti otrok je funkcionalno nepismen. Končal šole. In mislim, da v Sloveniji statistika ni veliko boljša. To se pravi, mi spet padamo nazaj v dobo piktografije, kako se temu reče. Ne vem, če je kdo od vas že imel v rokah molitvenik izpred 300 let, ki je bil narejen slikami, ne s črkami, ker večina bi takrat ne znala brati. Ampak namesto besed so bile slike in to je bila posebna kultura. Mi danes tega ne znamo več brati, oni so to znali. Pogoj za to, da to znaš, je, da se ne pisne. Ampak seveda obstajata dve nepismenosti. Ena je prvotna, prvinska nepismenost, ki sem jo sam kot mlad fant, kot brigadir v Črni gori, doživel, ko smo šli v planine preprostim ljudem in tam sem slišal najlepšo srbščino, ki sem jo v življenju lahko poslušal. In verjemite, to je jezik, ki se ga ne navičeš. In to so bili nepismeni ljudje, to so bili prvinsko nepismeni ljudje, ki niso vedeli, kdaj so rojeni. Okolo prije 30 žetvi. To je tudi leto za ne bil pojem. Evo je to nepismeno. In to so moje najlepše spomini na to, kako čudovit zna biti jezik prvinsko nepismenega človeka. In take nepismenosti bi si jaz želel tudi danes. Mi imamo pa danes žal pravka sekundarno in drugotno nepismenostjo. To je pa nekaj strahotnega. To je pa nepismenost človeka, ki pozna 25 črk, ki se zna podpisati, ki zna izpolniti predvsem kakšno prošlo za dotacijo, posebno še za Bruslj. To znajo vsi napisati, nišče ni nepismen. Ampak ta isti človek ni sposoben na lep, tudi spodoben način izraziti svoje misli, predstaviti svojo osebo, razkriti svoje srce, svojo pamet. Tu se pa začenja ta drugotna nepismenost, ki je naša narodna, tudi evropska in svetovna katastrofa, katero je bila. In upam, da taka dejavnost, kako je današnja prireditev, kako so ta društva, ki jo sestavljajo, da vsi ti plovajo proti toku reke, ne kako mrtve ribe, ki plavajo s tokom, ampak kako žive ribe, ki plavajo vedno proti toku in tega plavanja vam želim še več in hvala. Tako, prispeli smo do skoraj samega konca. Še en mali zaključek za našega srečanja, za to naše srečanje nam bo namenila naša predsednica Ivana Čreslovnik. Pred da kakoli rečem, moram predstaviti slikarko, ki nam je prostovoljno, brezplačno nastopila slike, 11 slik za naš zbornik. To je Mojca Kovač, prosim, pokažite. Mojca, hvala lepa. Tudi zaradi tebe, naš zbornik, tako je. Spoštovani ljubitelji lepe poroške besede, lepo pozdravljeni. Počaščeni smo, da ste pokazali zanimanje za naš peti literarni zbornik in da boste pomagali upihniti našo 15. svečo. V literarni zborniku besede med Uršo in Peco, ki smo ga pravkar predstavili, smo povezali Koroško, saj smo poleg starih prijateljev k sodelovanju povabili tudi zamejske Slovence in koroški del Dravske doline. Prehojena pot Kulturnega društva literatov Mežiške doline je markirana številnimi knjižnimi izdajami. Saj imamo v naših vrstah pise, ki bodo verjetno našim pravnukom pomenili to, kar nam pomeni preživogorac. V letošnjem letu je k nam pristopilo kar 10 perspektivnih članov, kar zagotavlja, da bo bodoče ustvarjalnost našim društvu še večja.
poudarek damo tudi medgeneracijskemu sodelovanju, saj naša najstarejša članica rojena leta 1930, gospa Berta, in naša najmlajša članica 1997, pokaži se, Lucija. Poslanstvo društva je ohranjanje lepe koroške besede, zapisi običajev in predvsem spodbujanje ljubiteljske kulture, zato vabim vse, ki pišete, da se nam pridružite. Naj se na koncu še enkrat zahvalim občinam Mežiške doline, ki nam finančno pomagajo in še posebej javnemu skladu Republike Slovenije oziroma predstavnici Jožici Pušnik, ki za nas skrbi kot prava mati. In sedaj predajem besedo. Lep dober večer tudi v imenu Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti močne izpostave Ravne. Jaz bi iskreno čestita Društvo literatov Mežiške doline za njihovo 15. obletnico. Navada pa je, da se sklad ob takih priložnostih zahvali določenim članom za njihovo požrtvovalno delo in jim da seveda s tem tudi neko zahvalo in pa spodbudo za delo v naprej. Mislim, da je med literati kar nekaj takih, ampak danes smo se odločili, da za 15-letno vodenje Kulturnega društva literatov Mežiške doline, sestavljene programa društva, skrbi za finance in računalniško postavitev vseh petih literarnih zbornikov, prejme zlato splošno značko Miha Lotrič. Za zbiranje in lektoriranje gradiva vseh petih literarnih zbornikov, lektorsko pomoč ostalim članom in promocijo društva v občini Črna prejme zlato značko Marta Repanše. Engelberta Pavlinec vseh 15 let je aktivno sodelovala na kulturnih prireditvah v Mežiški dolini in Sloveniji. Za svoj domači kraj Ježaj je ustvarila zbirko nepozabnih pesmi in s tem pomembno prispevala k ohranjanju koroške narečne besede in običajev. Tudi ona prejme zlato splošno značko. Plevnik je vidna kulturna ustvarjalka v kraju Šentanev, kjer je vsa leta proučevala posebno narečje krajanov in o njih napisala številne zgodbe, skeče in pesmi. V društvu je vseh 15 let med najbolj aktivnimi, tudi ona prejme zlato posebno značko. In še eno zlato posebno značko bomo danes podelili. To je član, ki je od ustanovitve društva rasel hitreje kot društvo. Postal je najvidnejši sodobni slovenski aforist. S številnimi knjigami je vzornik ostalim članom. Njegovo ime je ponesel sloves društva po vsej Sloveniji. To pa je Niko Brumen. Just because you get.
prejemnikom zlatih značk iskrene čestitke. Seveda pa vabim vse, ki želijo kakorkoli pisati, da se pridružijo društvu. Vidimo, da je društvo sedaj z novo predsednico na novo zaživelo, pridobilo nove člane. Predvsem mlade vabimo, da se jim pridružite, saj se od starejših lahko veliko naučite, veliko pridobite, pa seveda tudi vi z svojimi idejami date nov zagon društvu. Delajte še naprej in uspešno delo vam želim. Hvala lepa. Takole, ženska ima vedno zadnjo besedo in tudi tu so me opustili. Tako da, pravzaprav ne meni, Mojci Kovač, zdaj boste slišali pravo koroško besedo, Mojca bodi kratka, potem pa vas vse povabim, rečemo štuk niže, ker smo pripravili torto za vse. Nihče naj ne pobegne, jaz sem ostala pri vratih, vas usmerjala, morate z nami pomagati, oziroma morate nam pomagati tisto torto pojesti in še druge stvari so pripravljene. Zahvaljujem se vsem, da ste prišli, res smo veseli, da ste bili danes z nami. Tako da, Mojca bo pa še nekaj rekla, sem videla, da mi je mahala. Veliko čas mi je, da sem se lahko predstavila vašemu zborniku. Imamo veliko skupnega. Tako bom rekla, tako vi pišete, jaz bom pač zamenjava pisalo, a ne, pa malo imam pa čopič. Ampak izpovedi so pa enake. Kadar vidim kaj lepega, nikoli ne poštudiram, vedno, kako je lepo. Druga misel, ko bi ljudi to videli. In to je tisto, ko rečeš, da tisti trenutek se mi zdi, da je prav, da tisto ohranim. Pa tak. Tako sporočilo je. Zdaj bom pa odprla kar eno sliko. Imate na stari 41. Jaz pa govorim v slikani besedi. Mal sem za cajto, tako je Vinko pošla, ker rekel, a ne, gospod, bom rekla, ker včasih so pač tak in ljudje niso znali brati, pa so razbrali. No, tole je koroški gartl. Te planke meni simbolizirajo ljudi. Včasih je bo za vsak gartl je bo treba, so imeli oreh postavljen. Oreh pa pušpan je moral biti, ker velika noč je bo pač velikovi praznik. In brez tezga nobenega grunta ni bilo. In tu je tudi isto oreh gartl, ampak planke. Na tetih plankah pa vidite en podpolcanje, en svetlo to, to pa pravi. Če bojo ljudje skupaj držali, da bojo imeli, kako bi rekla, vsak sebe, drug drugega radi imeli, pa skupaj nam noben nič ne more. In prinese življenje, vek več veselja v našo življenje. Drugo sporočilo je pa, vse slike so to, vabilo v naravi, varujte jo, da bo stala taka tudi za naše zanamce. Hvala.